Stabilizatorji se uporabljajo za to, da daš na njih kamero in ti jo stabilizirajo med tem, kaj ti snemaš. Zato, da so posnetki bolj mirni, jasno. Za uporabo je čisto enostaven. Na tale plate namontiraš kamero in jo daš sem gor in ko je enkrat stabilizirano, bi moral delati. Ampak to ni review video tega stabilizatora. Edino, kar me zanima je, da če dam jaz na ta plate, na mest kamere, telefon, ne. Never mind. Ne dela. To je znam to, če je slučajno kdo razmišljal na kupu Ronin AS, da bi lahko imel bolj stabilen footage sneman s telefonom. Pozdravljeni! Ja, vem, da nisem objavljal že dober mesec. In ne bom se spet zgovarjal, ker to vedno delam, čeprav vsem bi rajš povedal zaradi tega, da ne bo kdo mislil, da sem len. Ker jaz nisem len, ampak sam ni me bilo cel mesec. Pa pol, ker smo bili 3 tedne s familijo v Grčiji, pa sem šel za en teden še na Motranca v Grčijo, ne, drugo otok, pa pol še za en teden v Anglijo in me ni bilo nič doma in nisem mogel zabijati časa za računalnikom in editati video. Ok, nisem pozabil na vas, kje pa, vas še sem razmišljal o tem in še o veliko drugih stvarih. A ja, pa ja, drugače to malce imam gor zaradi tega, da lahko vidite, koliko imam nabite roke. Sam tako povem, če slučajno, kdo ne ve. Kakorkoli, toliko nisem imel časa za editanje, sem ga imel toliko več za razmišljanje o celotni sceni, o tem, kar sem dosegel in kako izgleda vse in moram priznati, da je moj kanal dejansko full fail. Ja, v bistvu začel sem dober, ker kadarkoli začneš, je dober zaradi tega, ker karkoli narediš, kaj začneš, je razumljivo, da je slabo, ker si začetnik. Ampak pol, ker sem pa pač par mesecev objavljal in sem se dejansko naučil, ker dosti sem začel delati tako malo boljše videe, sem prišel do točke, kjer sem imel nasploh manj časa, vse ste videli pač vmes, če se me spremljate, že od začetka ali pa vsaj od polovice, no. Sem ves čas jamral o tem, da ne moram in zaradi tega tudi danes nisem hotel tega povedati. Čeprav je danes še najbolj opravičljivo. Stvar je v tem, da sem začel bolj pod prisilo objavljati, ker se mi tako moram če več objavljati, zaradi tega, ker ljudje pričakujejo videe in če več objavljaš, imaš več ogledov in si bolj uspešen, ker pa imaš tudi več naročnikov. Ker vse res, ampak ne moreš delati dobrih videov, če nisi pozitivno razpoložen. In če nisi pač pol je na konc slabši izdelek, kar je tudi dost logično. Tudi pol sem imel kasneje obdobje, ker sem ene par sponzorjev dobil in sem pač dejansko moral objaviti, več niso ani krivi. Sem pač takšna bila situacija, da je bilo v pogodbi tako, da bom objavil, takrat pa takrat sem tako. Da sem moral objaviti video, če bom objavil. Potem se moram na hitro nekaj spomniti, ni bil video kar en. Se je verjetno večina tega ni opazila, vsaj ne, neposredno. Ampak ja, kakor sem rekel, imel sem veliko časa in sem pač dober premislil o tem, tako da iskreno povedano mislim, da je najboljša rešitev, da preprosto končam z YouTube-om in je to. Ne, to je bila slaba šala. Ne, ampak res, imam nekak nov načrt, ima zveze, da ga delim z vami, ker bo video čist predolg in tudi ni neki pač ni nobena znanost, nič takšnega ne bi povedal. Vse, kar morate vedeti je, da bo dober in ne bo tako, kaj je bilo lansko polovico karijere. Bravo, Urko, odlično besedišče imaš. To je bil uvod v video. Verjetno ne boste gledali veliko video v življenju, ki bojo imeli daljši uvod od jeder in zaključka. Kakorkoli lahko se premaknemo naprej. Joj, kaj z mano. Takrat, ko sem bil s familijo v Grčiji tiste 3 tedne, sem naredil svoj prvi giveaway na svojem Instagram profilu. Ja, če niste moji sledilci na Instagramu, pač niste mogli sodelovati. Moje so žalje. Tako da, če nočete zamuditi naslednje priložnosti, me lahko followate. Link imate dol v descriptionu. Cel pojet je bil v tem, da mi je Greta moja sestra, naredila pa cele glave kitke in kar sem si jih naveličil po 2 dneh, čeprav jih je delala 2 uri pa pol. Sem si jih dal dol in napisal, da če kdo hoče dobiti elastiko, mora napisati pod mojo zadnjo objavo, Urhelim.
ampak to ni bilo dosti enostavno za vas. Zdaj ste dali različne emojije, pisali ste neprava ločila, ki ste dali velike začetnice, eni so čist drugače napisali. Tako da, nažalost, tisti, ki niste napisali točno tako, kot sem jaz napisal, URH z veliko začetnico, je lep pika, ne morete sodelovati v žrebanju. V bistvu ne bo žrebanja, ker sta sam dve napisali pravilno, čeprav v bistvu ena je bolj vprašljiva, zaslužiš si sam pol elastike za prav pravilnega odgovora. Prosim, da mi napišete v komentarje, ne v komentarje, joj, to bi bilo sam slabo, nekam svoj naslov, da lahko pošlam po pošti nagrado, ki ste si jo zaslužili. Čestitke obema, zelo sem ponosen na vaju. Za konec bi rad povedal še eno malenkost in sicer... Ja, včeraj bil tak zanimiv dan. En moj friend je snemal svoj prvi video in sem šel z njim na meet and greet od komo 3 minute. Tako da smo bila tam celo do popoldne pa še par ur popoldneva. Pol na poti nazaj sta me poklicala dva frienda iz Ljubljane, ki sta bila na meet and greet od Rebeke. In sta vprašala, če bi pršil tja, da bi se dobil pa da bi šli pol še eno reklamo skupaj posnet. Ej, Eric, da bi šel še na meet and greet od Rebeke, tam je velik znanj. Nih ljudi, ko bo tvoj video bolj zanimivo. Pa sem ga nekako prepričal, da je, ker jaz še nimam izpite za avto in ob sobotah ni avtobusov za Ljubljano in ne bi mogel prideti. Tako da sva šla skupaj tja in na njenem meet and greetu je bilo veliko zelo prijaznih otrok, ki so me prišli pozdraviti in ne, sem, to pa ne bom se zaprkavil, resno mislim. Res mi veliko pomen, ka je kdo pač random človek pride do tebe. In ko je če dobro videti delaš ali pa res mi všeč, kar delaš ali pa karkoli pozitivnega. Ne vem, no, sam tak zelo pozitiven feeling dobiš. Eni ste mi pisali, da ste me videli, ampak si mi niste upali pozdraviti, da mi ne bi slučajno še do tega napisal. Ok, z veseljem vas bom nazaj pozdravil, z veseljem se vam bom pustil objet, kadarkoli. In brez skrbi, pobril se bom, kmalo. Vesel sem, da smo spet na tekočem in da bomo zdaj spet skupaj, ker sem dejansko pogrešil ta lifestyle. Bilo je zelo dolgočasno, no. Sem ravno kar rekel, da je bilo dolgočasno med počitnicami, ker sem bil po celi Evropi. Ni bilo dolgočasno, ampak ni bilo isto, okej. Okay. Hvala za ogled, hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video. In pa, tako kot vedno, se vidimo v naslednjem. 50 mm kam gor, zato moram iti dosti deleč. Tam lahko sem. Ej, mogel bomo tole hitr, kar je stava že malo v k***u. Ja, ok. Tule se vse tapamo. Na kjeri strani boš ležel? Roni, ne rabeš izklapljati, zato ka ima pač puni veliko tega. Ok, vredo. Skor sem se upol.